Živijo, no pa snemamo novo epizodo podcasta Seks v pisarni in ker je oktober, itak ne smemo pozabiti na Kingtober, pa Locktober in fetiše in kinke in vse zabavanka, kar je s tem povezan. S tabo sem danes Monika in dajmo si pogledati vse te stvari, ki sem jih zdajle omenila. Meni je oktober en tak res lušten mesec, sicer imam ful rada september, ne zato, ker imam takrat rojsten dan, mogoče malo tudi zato. Ampak zato, ker, ne vem, ni v njih ful vročih dni, ampak so take prijetni, topli dnevi, zjutraj imaš jobco in tako. In pa pride oktober, ki je itak pač majestic. Meni je oktober toliko dober mesec, ker so vse te lepe barve in jaz sem pač ful Halloween fan, ne samo tega skomercializiranega. Ampak ja, to so te uči nagnjenja, ki jih bomo pustili za kakšno drugo tematiko. Ampak ja, oktober je res en tak čaroben mesec. Ful enih stvari se dogaja in definitivno ne smemo spustiti teh dveh zanimivih tematik, tako da dajmo si pogledati na hitrico, kaj je sploh Kingtober. Zdaj, če prvič slišiš za to, nič hudega, nisi edini, nisi edina, marsikdo ne ve, kaj je to. To je v bistvu nek tak mesečni izziv, ki se dogaja vsak oktober in je posvečen raziskovanju kinkov, fetišev in seveda domišljije. Nastal je v bistvu nekako po vzoru tega znanega umetniškega izziva Inktober, kjer ljudje vsak dan oktobra narišejo pač nekaj novega. Jaz sem to hotela delati, ker tudi rada rišem, čeprav zelo poredko in premalo. Ampak ta mesec mi je nekako tako všel. Pač res mi je všel. In ja, me pa čaka nekaj ful zabavanega za krompirjeve oziroma za konec krompirjevih. Tako da ja, bom pa ziher vam v naslednjih podcastih povedala kaj več o tem. V glavnem, no, Kingtober je pa isto tako kot Inktober, sam pač, da ne rišeš, ampak raziskuješ svoje kinke ali pa fetiše. Na spletu se itak najde več različnih teh Kingtober seznamov. Vsak ima svojo temo, lahko je, ne vem, bondage, šeškanje, igra vlog, lates, kakorkoli, fetišna stopala. Lahko si svoj seznam narediš, eni naredito ful veselo, delajo te sezname in pol jih skupaj pač izpolnjujejo in se komentirajo. Tako da, če te to zanima, pač tam je res tak en zanimiv community. Jaz ful rada jemljem tam tudi stvari za podcast, da vam malo bližje prenesem te stvari ali pa izkušnje od kakšnih, ker ljudje tam so zelo pač odprti in verjetno pač tudi anonimnost naredi svoje in delijo svoje izkušnje in tako, ampak v glavnem ja. Tako, kako zdaj izraziti to tematiko? Pač to je čisto različno. Eni pol cel mesec recimo pišejo kakšne erotične zgodbice, pač povezano s to tematiko ali pa kinkom oziroma fetišem. Eni snemajo videe, eni uporabijo kot navdih, da malo raziskujejo svoje meje pa fetiše. V končni fazi lahko tudi pač rišejo, ne. Ampak v bistvu Kingtobra ni v tem, mislim, ja, to se malo smešen sliši zdaj. Ja, pač naj bi naredil vsak dan nekaj, ampak ni pa to zdaj tako glavno bistvo tega. Glavno bistvo tega je pač, da se malo ustaviš, pogledaš vase in se vprašaš, kaj me v resnici privlači. Kaj me mogoče ničkrat straši, ampak me vseeno zanima ali pa celo vzburja. Tako da ja, Kingtober je res en tak zanimiv mesec. Jaz se ga še nisem spravila delati, ampak mogoče naslednji let, pa bomo naslednji let skupaj malo to raziskovali. Tako da ja, je lušten oktober tudi zato, ker so lih take stvari, ne. Je tak mesec, ko se govori o teh stvarih, ko se običajno ne, ampak tle na podcastu se, a ne pa šle vsem govorimo. Pa tudi 21. oktobra je bil Feasting Day, tako da ja, kar nekih zanimivih stvari se dogaja. Če te zanima feasting, mi napiši v komentar, naredim podcast o tem.
Verjetno ga bom tako ali tako, ampak ful bi bila vesela kakšne podpore pa spodbude, tako da dajte mi napisati. No. Drugače pa ja, ne pozabiti se naročiti, pa lajkati, komentirati, kakorkoli. Hvala za support za podcast. Vidim, da več komentirate in mene to tako me veseli, ko vidim kakšen komentar. Res prav da mi energijo, da naredim še nove epizode in vem, včasih je malo težko, ker sem dostikrat sama, ampak meni so vse te teme tako zanimive, ful rada raziskujem in delim to z vami, tako da ja, ful bi pomagali, če pokažete support. V glavnem pojmo naprej. Kakor sem že omenila, oktober ni sam Kingtober, ampak je tudi Locktober. Zdaj, ja, vem, da so ful angleški izrazi, se opravičujem res, ampak ja, to so izpeljanke, ne, Kingtober se pravi King pa oktober, Locktober je pa Lock pa oktober, Lock pomeni ključavnica ali zaklent in to je dejansko mesec, ko se nekateri zaklenejo. Kako se zaklenejo? Zaklenejo svoje genitalije oziroma spolovila. Obstajajo posebne kletke, bi rekli, deviški pasovi lahko temu, ki se jih uporablja za zaklent svoje spolovilo. A ne? Tako da ja, temu se reče igra z zaklepanjem spolovila oziroma chastity play. Tako da ja, bomo malo več pogledali o tem, zakaj bi bilo to komu zanimivo in tako, da boste malo bolj razumeli. V glavnem, ponavadi, velikokrat je to moški tiska zaklene in tudi te kletke, ki sem jih omenila, imamo tudi mi v ponudbi, so prav kletke za penis. V oktobru, a ne, recimo za določen čas, lahko za en dan, en teden ali pa kar cel oktober nosi to kletko. A ne. To v bistvu preprečuje, da bi se on dotikal sebe ali pa doživel orgazem. A ne. Ni to zdaj kot neka kazen, ampak je v bistvu del igre moči, zaupanja in pa kontrole. A ne. Ideja je v tem, da oseba v bistvu na ta način odda nadzor nad svojim užitkom partnerju ali pa partnerki, a ne, in marsikomu je ideja o tem ali pa že to dejansko naredi izredno vzburljiva. A ne. Ljudje smo sploh tako naravnani, da če nečesa nimamo, si tega še bolj želimo, a ne. Tle ni zdaj enega pravila, koliko mora to trajati, ampak ja, eni imajo prav ta izziv, da naredijo to ta cel mesec, a ne. Jaz tega začetnikom ne bi priporočala, ker tudi nekaj časa traja, da ti ugotoviš pač. So neka pravila, kako izbrati pravo kletko zase, ampak ljudje smo si toliko različni, da je čisto drugo, a ti izbereš eno kletko zato, da se boš en večer recimo s to kletko igral, ali jo boš pa dejansko toliko časa nosil, pa da ti bo udobno, a ne. Tako da jaz tega začetnikom definitivno ne bi priporočala, da pač nosijo to ful dolg. Zdaj, nekateri to vzamejo prav kot nek tak duhovni izziv, drugi kot neko BDSM prakso, eni pa čisto kot tako igrivo, zabavno, zato ker gre v bistvu tle predvsem za raziskovanje občutkov, kot so disciplina, nadzor, pa pač tudi drugih stimulativnih občutkov. Zakaj bi to nekoga vzburjalo? Se pravi, zakaj bi nekoga vzburjalo zaklepanje? Tle je razlogov pač več, a ne, tako kot ponavadi, je lahko več različnih razlogov. Za ene je to igra moči, tako kot sem že omenila, se pravi, da ta ideja, da nadzor nad svojim užitkom nimaš ti, ampak nekdo drug, pač on, ki ima ključ do tvoje kletke, lahko prinese občutek podrejenosti, zaupanja, vznemirjanja in tako. Ampak ja, pač to je zelo vzburljivo je lahko, da nekaj ne moraš, a ne. To je lahko zelo vzburljivo. Za druge je tudi to nek psihološki izziv, a ne. Se pravi, koliko dolgo lahko zdržijo brez, kako se telo odziva na to, kako se misli odzivajo na to, ko se v bistvu odrečeš eni izmed svojih osnovnih želja. Pol so pa še tisti, ki jim gre na ta način v bistvu za preprosto neko povečanje napetosti,
Tako kot sem že rekla, ker nekaj časa nekaj ne moreš, postane to še toliko bolj vzburljiv, še toliko bolj intenzivno in te želje v tebi se nabirajo, misli se ful usmerjajo v partnerja, dotik postane ful močnejši in tudi orgazem, ko končno pride do tega, je pa pač in sploh, a ne? Zelo eksplozivno, tako. Tako da ja, jaz bi rekla tle, da gre za neko kombinacijo nadzora, zadrževanja, zaupanja, predvsem pa močne povezanosti, a ne? Pri nekaterih parih je to del dolgoročne dinamike, pri enih je samo oktobrska avantura, pri enih je to samo neko igranje, ki doda neko svežino v spalnico, a ne, tako da na vsake toliko malo ta chastity play oziroma igranje z zaklepanjem malo prakticirajo, a ne, na kakšen poseben večer. Zelo zabavno mi je bilo, najdla sem tako kot eno slikco, pa je gor pisalo How to survive Locktober oziroma kako preživeti Locktober in je bilo tako nekih 5 pravil gor. V glavnem, tako zanimiv se mi je zdel. Prvi nasvet je bil, ne, zdaj, če to delaš dlje časa, če to delaš cel oktober, ne. Prvi nasvet je bil, ne šteti dni, ker če jih boš, se ti zdelo, da traja res celo večnost. Drugi nasvet je bil, da zakletka oziroma pa naprava, a ne, za zaklepanje mora nujno ustrezati tvojemu telesu in da je zelo pomembno, da izbereš pravo velikost, to je to, kar sem prej govorila. Druga stvar, kaj je tle pomembna, je pa to, da imaš dober načrt za čiščenje. Pač te kletke, ni to zdaj iz enega samega kosa, ponavadi so pač kakšne špranje not in tako, pač različne so tudi iz različnih materialov, od plastike do kovine, do gume in tako. Ampak ja, higiena je res tle ključna, ne. Tretji nasvet je bil, da uporabljaš lubrikant okrog obroča in pač sečnice, a ne, ker drugače je lahko to izredno neprijetno. Četrti nasvet je, da moraš poslušati svojega keyholderja oziroma pač osebo, ki nosi ključ do tvoje kletke, a ne, in ima ključ do tvojega užitka, zato ker če naš v Bogu, boš zelo hitro spoznal, kaj je nov november. To je pa čisto druga stvar, ki se dogaja novembra, se pravi, da se vzdržiš masturbacije. Tako da ja, to so mogoče bolj kakšne že igre a ne, pač z zaklepanjem, ko ima ključ, kako se lahko igrajo s tem. Tako. Ampak to morate se zavedati, da je to vse s privoljenjem, a ne, to je vse s privoljenjem, se bomo pol pogledali. 5. nasvet je bil pa seveda, da uživaš, da oktober je lahko izredno zabaven, bolj zabaven, kakor si marsikdo misli, ker jaz verjamem, da zdajle, ko vi to poslušate, si večina misli, kaj? Kakšni ste pa mogoče tudi, vam je zanimiva ideja, a ne? Mogoče vam je pa kakšna zanimiva ideja. Tisti, ki vam je zanimiva ideja, pa te hitro pogledati, kakšne kletke imamo. In ja, v glavnem, ta zadnji nasvet je bil uživati, da je lahko bolj zabaven, kakor si mislite in da še preden se zaveš, je že konec, a ne. Tako da ja, jaz sem malo na Redditu tudi brala te, ki se zaklepajo, a ne, kakšni pač res to prakticirajo pol kar tako skozi, a ne. Nisem se toliko poglobila v psihologijo tega, ampak ja, pač vsakemu svoje, dokler ne škodi sebi ali drugim, ne. Okej. Zdaj sem pa rekla, da si bomo danes ogledali še nekaj zanimivih fetišev, tako da dajmo prvo poudariti par varnostnih nasvetov za vse fetiše. Kaj je razlika med kinkom in fetišem in nekaj fetišev smo že obdelali v prejšnjih sezonah in prejšnjih epizodah, tako da lahko si tisto pogledate, da ne bom danes preveč dolgovezla, ker se mi zdi, da ful sem želela narediti tako, da res pogledamo nekaj zanimivega v smislu, da pač naštejemo, pa malo razložimo, kaj je to. Tako mogoče kakšne ne tako vsakdanje fetiše, mislim, ne tako vsakdanje dejstvo je, da so ene stvari bolj pogoste kot druge, ampak to še ne pomeni, da ne obstajajo. Tako da ja, poglejmo si varnostne nasvete za vse fetiše. Prvo, kar je vedno in pri vseh spolnih praksah ali pa pri čemu drugemu, je, da se morate dogovoriti za jasno soglasje, se pravi jasen soglasni dogovor. Kaj je v redu, kaj ni v redu, in tle
zmer za sabo potegne to varno besedo oziroma safe word, ker lahko imaš tudi kakšno igro, kjer se delaš, kao o ne, in beseda ne ali pa stop ne more biti safe word, more biti nekaj čist mimogrede, eni uporabljajo barve, eni uporabljajo sadje, pač da to pomeni ultimativen ne, ostal se to mi nikoli, ne vem, reče sred, ne vem, žarenca ali pa nekaj in to pač res moraš upoštevati, drugače to popolna izdaja zaupanja. To je res popolna izdaja zaupanja, če safe worda ne uporabljaš, ne upoštevaš in to se potem že smatra kot saj vemo kaj. Preden se vržete v kakšen fetiš oziroma raziskovanje njega, je fajn, da pač to aktivnost raziščete prej. Seveda je fajn, da to se informirate, da se pogovorite s partnerjem, kaj in kako, da ne greste toliko. Sej je fajn včasih tako iti s tokom, ampak kakšne stvari je pa fajn predebatirati. Paziti treba tudi na higieno, na material, sploh če so kakšni fetiši, ko bomo pa videli z določenimi materiali, da res uporabljate stvari, ki so varne za vas, pa za partnerja, da niso neke cigomigo stvari, bom tako rekla. Če je fetiš vezan na kakšne ekstremne položaje oziroma so neke omejitve in tako morate, ali pa izolacijo, morate vedno imeti možnost izstopa. To opazite. Tako da fajn se držati nekih teh smernic, preventiv. Tako da pojmo zdaj na te zanimive fetiše. 7 sem jih zbrala, da vam jih danes povem, pa malo opišem, tako da dajmo si pogledati, kjer je prvi. Prvi fetiš bo, malo gor gledam, da vidim, če sem dosti ostra. Upam, da sta malo se prehlajena, tako da upam, da je ok slikano. Prvi fetiš. Fetiš na klovne. Oziroma koulrofilija. Upam, da sem prebrala prav. Fetiš na klovne. Kaj si mislite o tem? A imamo tle koga, ki ima fetiš na klovne? Zdaj tako, večina ljudi, ki pomisli na klovna, valjda prva asociacija je vsaj moja in bi rekla, da neka generalna asociacija je cirkus, rdeč nos, preveliki čevlji, ampak obstaja skupina ljudi, ki na teh pisanih likih vidi mogoče malo več oziroma nekaj povsem drugega in to je erotika. To je fetiš, pri katerem posameznika spolno privlačijo klovni, njihova oblačila, njihova maska, ličila, celoten nastop. In na prvi pogled bi si mislili tako, kaj je, ampak ne obsojamo. Klovn naj bi bil zabaven, naj bi bil otročji, igriv, čeprav meni osebno so klovni pač strašljivi. Za mene izmed njih, kaj klovni niso. Mislim, ni tako, da če grem v cirkus, pa bo tam en zdaj našemljeno klovna, pa to bom jaz tako, ne, bojim se, ampak tako, grozljivke s klovni so mi tako kar hardcore so mi, no, meni to ne uživam v tem. Nasplošno ne v grozljivkah, ampak to s klovnimi je pa tako, V glavnem, ampak lih v tem kontrastu med smešnim pa strašljivim se skriva nekaj zelo zanimivega. In psihologi pravijo, da so klovni v bistvu fascinantni zato, ker so hkrati znani in neznani. Mi vidimo obraz, ampak v resnici ne vemo, pač kdo se skriva pod njim, predvsem v njim. Nasmeh je prevelik, oči so zamaskirane, čustva so izredno pretirana, se vemo, da je pri klovnih vse tako pretirano, vse ima tako off, ne štima. In ta občutek nelagodja, ta subtilni strah, lahko pri nekaterih v bistvu sproži to spolno napetost. In to je neka mešanica skrivnosti, prepovedanega pa radovednosti in tistega občutka, da gledaš nekaj, kar ne bi smel v bistvu. Pa je bil en psiholog, ki je zapisal,
da se v bistvu tak fetiš lahko razvije že v otroštvu. Se pravi, ko se mi soočimo z nekimi močnimi čustvi, kakor so strah, vznemirjenje ali pa zmedenost. In če se ta občutek ponavlja in poveže nekako s to telesno odzivnostjo, lahko kasneje postane pač del naše spolne identitete. Tako da lahko se zgodi, da nekaj, kar je nam sprva ali pa v preteklosti povzročali nek strah, čez čas v bistvu postane to vir vzburjenja. Tako da, kot pri ostalih fetiših, tudi tle obstajajo spletne skupnosti, kjer se pač ljudje s tem fetišem združujejo in ponovadi se pač imenujejo koulrofili. Meni se bo jezik zlomil. V glavnem, delijo si posnetke, delijo si slike, kostume, včasih v igro vključijo tudi neki mucke letijo, humor, lahko je spet neka vrsta ponižanja ali pa dominantna podrejena dinamika, ne. Tako da za ene gre spet le za neko igro vlog, za druge pač je neka pristna privlačnost, do klovnov kot nek simbol karikature človečnosti, ko v bistvu prebuja radovednost in adrenalin, a ne? Zaradi vsega tega, zakaj adrenalin? Zaradi vsega tega, kar sem prej naštela, a ne? In to, kar sem prej razlagala o tem strahu pred klovni, a ne? Zanimivo je bilo, da vsaj, to je zdaj tako zelo na grobo rečeno, večkrat pol ljudi priznava nekako, da jih pač klovni strašijo. Na kakšnem so bile te statistike, sem to pač iz raznih člankov teh povzela, ne bom zdaj dala roko v ogenj, da to drži, ampak tudi sami vemo, pač zagotovo poznate koga, ki so mu klovni, mogoče ne, da se jih bojijo, ampak da so mogoče tako ob njih imajo nek neprijeten občutek, a ne. V glavnem, glih ta močna čustva, strah, nelagodje, pričakovanje, a ne, so pogosto tisto, kar loči spolnost pač od fetiša, in ko te nekaj hkrati odbija pa privlači, to je zelo taki močni občutki okrog tega. Tako, pojdimo naprej od klovnov. Dosti smo povedali o klovnih. Ampak ta naslednji fetiš se navezuje na njih, oziroma tako, ne bom rekla samo na klovne, ampak lahko vidiš to skupaj, a ne. In to je lunar fetiš oziroma fetiš na balone. In ja, dejansko obstajajo ljudje, ki jih baloni pač vzburjajo. Jaz se spomnim še enega posnetka, ki sem gledala, ko so snemali enega gospoda, ki ga pač vzburjajo baloni, in pol ima doma sobo polno teh balonov in hodi tja noter in je ves blažen in mu je super, ampak pač ja, če mu je kul, kaj. V glavnem, sliši se tako kar malo cute. Lunar fetiš, a ne. Kaj jih privlači? Ene privlači v bistvu sam občutek tega materiala, druge dotik, vonj, lahko tudi ta zvok trenja, meni je to zoparen, ke škripa. A ne, ke škripajo baloni, to meni ful ni všeč. Ali pa ta pričakovanje, da bo balon vsak čas počil. Meni osebno je to ful zoprno, zelo zoprno. Ampak ja, enim je pa to, a ne, taka senzorična izkušnja je lahko zelo senzorična izkušnja, za ena je pa pol spet to neka psihološka igra z napetostjo in sprostitvijo, se pravi to, a ne, kdaj bo počil ta balon. Vam pol povem še, ko sem brala malo o teh izjave teh fetišistov. V glavnem, ja, zdaj tle gre tudi za nek tak občutek, da nekaj za nekaj raste, se napenja, bliža vrhuncu in pol poče, ne gre mi. Nimam dosti vlažnih ust, sem hotela narediti iz ustanca, pa ne gre. In tako, če pomisliš, to je dosti podoben seksu, a ne, pač napetost, pričakovanje, zadrževanje diha in pol sprostitev, a ne, pač vrhunec in tako. Zdaj tako, ena terapevtka je razlagala, da se vzburjenje pri lunarjih, lunarji so ti ljudje, ki jih pač vzburjajo baloni, a ne, lahko pojavi iz različnih razlogov. Pri enih je, tako kot sem že rekla, občutek tega materiala, gladke površine, pri drugih je zvok, ko balon poči, ali pa že sama misel na to, da bi lahko počil. Se pravi to, kar sem že vse prej razložila.
Pol za nekatere je bilo privlačen tudi, da so v bistvu baloni povezani z otroštvom, praznovanji in nedolžnostjo. In zato je tle spet ta kontrast, ko smo prej razlagali, kombinacija pač nedolžnost pa spolnost, in spet lahko so zelo močni občutki okrog tega. Pol obstaja celo izraz blow to pop oziroma krajše B2P, B2P, blow to pop, ko pomeni v bistvu, da napihujejo balon do točke, ko poč. Eni lunarji sami napihujejo te balone in potem čakajo trenutek, ko bo počel. Nekateri raje opazujejo druge, ko to počnejo, se pravi, da napihujejo, smejijo, ne vejo, kdaj bo pač ta bum, in se zgodil. To je zdaj en tak občutek, oni so napeti, polni adrenalina, in pol se to itak prevede lahko v spolno vzburjenje. Znotraj tega fetiša obstaja več različnih tipov lunarjev, se pravi, te, ki obožujejo pokanje, kot smo že rekli, tudi tisti, ki ful ne marajo pokanja, da je lih kontra, ampak ful radi pa napihujejo balone in jih se radi ful dotikajo. Nekateri tudi vključujejo balone v masturbacijo, eni se z njimi stiskajo, ležijo na njih, eni, tako kot sem že rekla, iščejo pač popolno senzorično izkušnjo z njimi, se pravi, ta soba, ko sem jo prej omenila, se pravi, da imajo sobo napolnjeno z baloni in čutijo pač tiste balone okrog sebe in jim je pač to super fino fajn. Za nekatere pa spet ta fetiš lahko izredno pač čustven, Za nekatere je lahko tudi spet občutek nadzora pa izgube hkrati, ker balon je pač krhek, je nepredvidljiv, tako kot pač je lahko vzburjenje, Nikoli ne veš, kdaj bo počel, in to pričakovanje in ta trenutek pred to eksplozijo je lahko naredi ta fetiš zelo intenziven. Mi je bilo pa zanimivo, ko je en vprašal, tako v hecu, kao, kako je pa tebi, ko prideš na neka praznovanja ali pač kakorkoli in so tam oni baloni, in tako je rekel, da včasih mu je kar malo težko, ampak da ja, pač itak, sej, ni zdaj neke tako ful hude krize, ampak da mu je malo tako bilo. Pol je en opisoval svojo izkušnjo, ko je partnerju razložil, da pač mu je všeč to z baloni in sta ga vmes med samim spolnim odnosom uporabljala, da je bil pač balon nekako med njima, da jim je drsel, med trebuhi sta ga imela ali kakorkoli. In pač partner sicer ni imel tega fetiša, ampak se je pa zabaval na koncu, Pač tukaj je bilo vse jasno skomunicirano in tako, in je bilo pač obema zelo fino, fajn, super. Okej. Potem naprej imamo fetiš na zaprte oziroma tesne prostore, klaustrofilija. Za nekatere ljudi, oziroma bi rekla, da kar za večino ljudi je občutek, da si zaprt v nekem tesnem in majhnem prostoru, pač nekaj grozljivega. Jaz sem med njimi, ni mi prijetno to, res mi ni. Za nekatere je pa to lihun feeling, ki jih podžge. Se pravi, kaj točno pomeni to? To pomeni, da v bistvu se dogaja vzburjenje ob ideji, da si zaprt, da si stisnjen, da si omejen, da se ne moreš premikati prosto in da je tvoj prostor okrog tebe dobesedno zožen. Tako da ja, ker meni to ne. Jaz zaprti prostori, ozki prostori, meni to ne gre. Tle je spet kombinacija zaupanja, varnosti, nadzora in tako, in ko se telo znajde v popolnoma omejenem prostoru, ko mu ne more nekam pobegati, hkrati jim pa to omogoča občutek popolnega prepuščanja. Ker ne moreš več bežati, lahko samo še čutiš. Tako nekako je bilo to opisano. Kar se mi je zdelo izredno zanimivo. Meni se je zdelo to izredno zanimivo. Zdaj, psihološko naj bi bil ta fetiš povezan z občutkom izgube nadzora, ki je pa v resnici zamenjan
z občutkom varnosti, ker se zelo pogosto pojavlja v kombinaciji z bondage elementom, se pravi z vezanjem, a nekaj je telo fizično omejeno, zavito, pritisnjeno ob površino ali pa zaprto v manjši prostor, kot je omara ali škatla ali pa dvigalo ali pa recimo odeja, ki je zavita okrog telesa. Ne? Za nekatere gre pa za neko fizično senzacijo oziroma občutek, za fizičen občutek, toplina, zadržan zrak, stik kože s površino. Pa je pa spet tle psihološki vidik, a ne? Psihološka ideja ujetosti. Nekdo drug ima nadzor, jaz se pa lahko popolnoma prepustim. Tako da ja. Tle se gre za en fetiš, ki zahteva res veliko zaupanja, a ne? Zaradi omejenega gibanja, zaradi omejenega prostora mora biti partner popolnoma, res popolnoma, govorimo 100% zanesljiv. To ni, a ne, pač ta fetiš ni nujen povezan s strahom, ker pri mnogih je občutek ujetosti, a ne, prijeten, tako kar skoraj terapevtski. Eni opisujejo, da jih občutek stiskanja ali pa zaprtosti pomirja in sprošča. Nekako podoben kakor ljudje, ki se boljš počutijo, ko jih nekdo zelo močno objame. Jaz bi to razumela, a ne, pač meni osebno je bolj ta prostor, da jaz ne morem nekako ven iti, če me nekdo močno objame, tako ko me pozdrav, ali pa ko te partner močno objame, ko imaš občutek varnosti, pa tako, to ja, ampak tako prostor pa to mi je pa, meni osebno pač to ni, a ne. In se pravi, ta občutek se lahko toliko potencira, a ne, do te točke, da se spremeni potem pač v to čisto vzburjenje. Tako da ja, tle je spet ta fora, a ne, ko si popolnoma fizično omejen, se vse tvoje zaznave preusmerijo v bistvu v notranjost in s tem tudi vsak dotik postane močnejši, vsak šum postane bolj opazen, vsak dih postane bolj globok, a ne. In glih ta skoncentrirana ali pa zgoščena pozornost na telo, na dihanje, na prostor je tisto, kar naredi ta fetiš tako poseben, a ne. Se pravi, tle imamo igro prostora, zaupanje pa predaje, a ne. Za nekatere, kot sem jaz, je to izredno strašljivo, za nekatere pač je to zelo osvobajajoče. Ja. Mislim, da sem prav rekla. Ok, tale naslednji fetiš je tak zanimiv in je, mislim, da so vsi zanimivi, ampak ta je bil tak cute. Fetiš na žgečkanje oziroma knismo lagnija. Ok, žgečkanje, pač jaz bi rekla, da večina nas mogoče pomisli na to, nekdo nas žgečka, naj že neha, pač to je tako nelagodno, ne moreš se nehati smejati in to, čeprav jaz nisem ekstremno žgečkljiva. Tako, nisem neki, ne vem, se mora nekdo kar potruditi, da bi pač mene kaj žgečkal, no. Ampak ja, pri nekaterih je pa to zelo tako čutno, erotično, polno napetosti, a ne. Se pravi, pri teh ljudeh spolno vzburjenje izhaja iz občutka ali pa dejanja žgečkanja. Tako da, dajmo si malo več pogledati o tem. Tako, se pravi, to je na prvi pogled eden izmed onih fetišev, ki res tako delujejo ful nedolžno, ampak so v resnici kar malo kompleksni, no. Zato, ker žgečkanje v bistvu združuje dve stvari, ki se običajno ne pojavljata glih skupaj, a ne. Smeh pa izguba nadzora, a ne. Ko te nekdo žgečka, se tvoje telo odziva čisto po svoje, se pravi, ne moreš se nehati smejati, ne moreš predvideti naslednjega svojega gibanja, a ne, pač takrat si čisto malo, takrat malo zmešan si, a ne. In spet, sicer se spet vrnemo tle, a ne, prepuščanje nadzora, a ne, ampak to nekaterim v smislu žgečkanja, da oni pač takrat niso tisti, ki odločajo, je lahko izjemno vzburjajoče, a ne. Eni se pač najdejo v tem.
Psihologi so rekli, oziroma veliko psihologov pravijo, da spet gre tle za neko igro moči. Eden ima popoln nadzor, drug se smeje, zvija, prosna in neha, pa v resnici ne želi, da se to konča. Tako da ja, to je pač res neka taka edinstvena dinamika, kjer se v bistvu, pač se pravi med tema partnerjama, to počnete, ker se pač napetost gradi na meji med prijetnim pa neznosnim. Se veste, kako je, če nekdo vas žgečka, ampak enim je pač to fajn, na tak način. Ok. Kar je bilo meni tle zanimivo, je v bistvu, da pri žgečkanju telo sprošča tako endorfine, kakor adrenalin. Zato lahko občutki postanejo podobni tistim, ki jih doživljamo pri seksu ali pa orgazmu. Se pravi, mešanca smeha, hitrega dihanja, topline, fizične napetosti. In v eni izmed raziskav, nisem šla gledati, katera raziskava je to, sem naletela pač na to v nekem članku, so ugotovili, da nekako četrtina ljudi, ki ima fetiš na žgečkanje, s tem dejansko tudi doživi orgazem, oziroma doživi orgazem samo od žgečkanja. Tako da ja, itak, tako kot pri vseh fetiših, tudi tle obstajajo različne toplje. Jaz se opravičujem, jaz nisem čisto zdrava, tako kot ste že rekla. Ampak ja, kot pri vseh fetiših, tudi tle obstajajo različne stopnje. Nekaterim je, se pravi, dosti že rahu, dotik po vratu, ali pa trebuhu, ali pa stopalih. Vsi vemo, kjer so bolj take točke za žgečkati. Pa imaš pa druge, ki hočejo popolno žgečkalno seanso, če se smem tako izraziti, ki lahko traja več minut skupaj in vključuje tudi vezanje. Ali pa igro vlog, ali pa se pravi prevezo za oči in tako. Ampak ja, tle tisto bistvo napetosti, se pravi. Tisti trenutek pred dotikom, ko se telo že odziva, še preden se karkoli zgodi. Se veste, ko vam nekdo grozi z žgečkanjem, pa gre takole s prsti proti vam, ti si pa že kar že takrat skoraj smeješ. Veš, kaj bo, ampak se sploh še nič ni zgodilo. Tako da ja, tle imamo spet neko združenje igrivosti, senzualnosti in pa popolne ranljivosti. Tako da ja. Ta fetiš je kar tak zabaven. Ok, gremo naprej. Breeding kink oziroma fetiš na oploditev. Včasih nas ne vzburi samo dejanje, pač dejanje je kot tako, ampak sam misel za njim. Se pravi, tle se gre za nek fetiš, pri katerem vzburjenje izhaja iz same ideje oploditve, iz neke misli, da bi lahko nekdo pustil svoj pečat, pa da bi telo postalo plodno, sprejemajoče, da se nekaj ustvarja. Ne gre tle za dejansko neko željo, da želiš otroka, se pravi želje po otroku, ampak gre se samo za psihološki naboj, tisti instinktivni del seksa, surov del seksa, kjer se pač res pride do neke združitve telesa. Za mnoge je to eden izmed bolj v narekovajih rečen primalnih fetišev. Zato, ker spominja na nekaj zelo tako skoraj živalskega. Občutek, da seks ni samo užitek, ampak da je tudi ustvarjanje, nadaljevanje, nekaj, kar v bistvu presega trenutek. Ta kink oziroma fetiš je zelo močno prežet z močno energijo moči, prevlade pa surove telesnosti. Za nekatere gre za fantazijo moškega, ki želi oploditi, pustiti sled, dokazati plodnost.
Za druge je pa pač lahko nasprotno, se pravi popolna predaja, sprejemanje, odprtost. A ne? V realnosti se pa ta fetiš pogosto pojavlja v varnih, soglasnih okoljih, kjer gre bolj za vlogo, kot pa dejansko neko to, a ne, kot sem že rekla, za dejansko pač neko ustvarjanje novega življenja ali pa otroka ali pa kakorkoli, ne. Ljudje, ki pač uživajo v temu fetišu na oploditev, imajo dostikrat, velikokrat izživljajo ta fetiš z besedami, se pravi, da si ful govorijo vmes stvari, da se gre v bistvu za neko igro vlog, a ne, in tako, kot recimo, kakor so izrazi, ne vem, da ti govori, ne vem, ženska recimo moškemu govori, daj napolni me in tako naprej, želim si tvoje seme in takšne, a ne, takšni izrazi, ke so v bistvu pač del tega, fetiša, ki jih vzburja pač ta občutek, da jo bo on zdaj tam napolnil iz spermo in da in sploh, a ne. Pač gre se zelo za tako fantazijsko stvar, ne zato, da bo ona dejansko zdaj, daj me napolni s spermo, jaz si toliko želim tvojega otroka in dejansko pol bo pač ona noseča in imela tega otroka, a ne. Pač gre se bolj za ta občutek, da se on zlije v njo noter, a ne. Se pravi, povezava, simbolika in tako, a ne. Tudi moški, a ne, napolnil te bom, ne, saj. Tako. In je v bistvu pusti ta svoj pečat, ali kako sem rekla že prej. Psihologi tule pravijo, da gre za zelo naraven odziv, a ne, zato ker mi smo pač, naša spolnost je tesno povezana z, evolucijsko zelo tesno povezana, a ne, s to idejo reprodukcije, a ne. Zato pač sama misel na oploditev lahko, sproži pač te močne čustvene odzive, a ne, pač se pa pač različno, a ne, se pač različno to, kako bi rekli, izraža, a ne. Se pravi, popolna povezanost ali pa ene pač to spodbudi v neko ful zaščito, a ne. Ampak ja, če imate neki varen kontekst, lahko postaja to zelo fajn igra z idejo, a ne, pač, se pravi, taka fantazijska igra, zelo surova, ampak tako hkrati pa zelo intimna, a ne, spet gre za to ful tesno povezavo, a ne. V pornografiji, se ta fetiš zelo pogosto, prikazuje, in sicer se zelo pogosto prikazuje s tem, ne vem, kako se že reče, cream pie, se pravi, pač cream pie je, ko moški konča, noter, a ne, pa ona to malo stisne ven, da se vidi, da je on noter končal in tako, a ne. Da je dokaz, da se je nekaj zgodilo, a ne. Ampak tisti, ki pa zares razumejo ta fetiš, pravijo pa, da gre za nekaj bolj globokega, a ne. Da gre za v bistvu ta občutek, tudi če je neki tak kakor dirty talk, na filme, ne vem kaj, in sploh, da se gre za tisti občutek, da sta v tistem trenutku obadva popolnoma prepuščena, brez zaščite, brez distance, samo čista telesna povezanost in pač ta impulzivnost, a ne. Tako da ja, seveda, a ne, tle je pomembna, tle je pomemben pogovor o zaščiti, o mejah, o tem, da gre za igro in ne nujno resničnost, se pravi pač, da je to igra, a ne, da to ne gre zdaj dejansko greva delati otroka, a ne, zdaj bova imela potomce, ampak tako, da pač te misel na tako povezanost pač zelo vzburja. Tako da, ja. Poglejmo si naprej. Pri katerem fetišu smo zdaj? Še 2 imamo, tako da zdaj smo jih obdelali 5. Fetiš na duhove. Tako. To se sliši zdaj, kot da bi nekje iz enega filma nekaj ven potegnili, ampak za nekatere je pač to resnična izkušnja oziroma oni jo doživljajo kot resnično, a ne. Se pravi,
fetišne duhove oziroma spektrofilija je v bistvu spolna privlačnost do duhov, duhovnih bitij ali pa nevidnih entitet in obstajajo ljudje, ki poročajo, da so občutili dotike, stiske ali pa celo orgazem, ki so bili popolnoma sami. To ni neka nova ideja, že v starih časih, starodavnih mitih, zgodbah in tako se pojavljajo zgodbe o nočnih ljubimcih, se poznamo inkubus in sukubus in vse to živo. Se pravi, duhovi, ki so obiskovali ljudi v spanju in z njimi imeli spolni odnos. V sodobnem času se je to preoblikovalo seveda v bolj psihološko in bolj senzorično izkušnjo in ljudje, ki doživljajo takšne stike, opisujejo v bistvu nek občutek pritiska na telo, občutek topline, dihanja na vrat ali pa prisotnost, čeprav so sami. Se pravi, da čutijo neko prisotnost, čeprav so sami. Psihologi pravijo, da se spektrofilija pogosto pojavlja v času oziroma v prostoru, stanju, bo še najboljša beseda, med budnostjo in med sanjami, oziroma ne med sanjami, med budnostjo pa spanjem, ker možgani so v bistvu v tem stanju izredno občutljivi na sugestijo. Se pravi, močna domišljija, pretekle izkušnje, čustva in tako lahko sprožijo izredno realne občutke. In za tiste, ki to doživljajo, pa je lahko vse še toliko bolj čutno, vse še toliko bolj pristno. In pri nekaterih pa v bistvu gre za povsem duhovno izkušnjo. Oni lahko to doživljajo zdaj kot nek stik moram se malo namestiti. Stik z višjo energijo ali pa z nekim partnerjem iz prejšnjega življenja ali pa celo opisujejo recimo entiteto, ki jih izbere, da pač njih izbere za to vrstno početje. Pri kakšnih gre pa zdaj tle lahko tudi za nek fetiš, ki združuje v bistvu neko skrivnostnost, se pravi mistiko, strah, vzburjenje, občutek, da se te dotika nekaj, kar ni človeško, kar je neobvladljivo, kar ni znano in tako. In lahko jim je tudi to zelo, ta vidik izredno vzburjajoč. In to je tudi ena izmed bolj fascinantnih stvari pri človeški spolnosti. Včasih res ne rabimo fizičnega telesa, da bo občutili vzburjenje. Dosti je sam občutek, ideja, energija. In pri spektrofiliji je glih to bistvo, seks brez telesa, ampak z vsemi občutki, ki ga spremljajo. Tako da ja, kar zanimivo, Tako. Seveda imamo potem tukaj znanost. Takih izkušenj seveda znanost ne potrjuje kot neke resnične v fizičnem smislu, ampak psihološko so pa ti občutki pač čisto legitimni. Možgani včasih ne razlikujejo dosti med tem, kar si ti izredno močno predstavljaš in med tem, kar dejansko doživljaš. Tako da zato je lahko ta izkušnja takega spolnega odnosa povsem resnična v narekovajih, čeprav je partner v narekovajih neviden. Tako da ja, tle pač se gre za neko raziskovanje meja med domišljijo, zaznavanjem pa telesom. Tako da ja. Okej, imamo še zadnji fetiš. Ta je malo tak. Ta je malo tak, da mogoče bo komu tako malo, sploh ljudem, ki ste zelo občutljivi na svoje učke, mogoče vam bo malo tako, meni ni, ker meni so vsi fetiši tako, se pravi, dokler, sem rekla, pač je nekaj, da je nekomu, da je varno za to osebo, da je varno za okrog njega in tako, pa da je soglasje in to
pač 100 ljudi, 100 čudi, vse živo se dogaja po svetu, ki je veliko bolj strašno, veliko bolj slabo, kot pa to, da je nekomu fetiš nalizanje oči. A ne. Nekatere pač to vzburja, ne? Zato, kar zveni nevarno, mogoče celo noro, ne? In pol jih to čist. Ampak ja, ta fetiš se imenuje Octolinctus, upam, da prav prebrala spet. Se pravi, spolno vzburjenje ob lizanju ali dotikanju oči, naj bo to partnerjevih ali svojih. Gre za nekaj izredno intimnega, skoraj svetega, zato ker oči, se že cel življenje poslušamo čuvijučke, očke imaš ene same, tako oči so res, tako. Eden najbolj ranljivih delov telesa, pač občutljive, polne živčnih končičev, mehke, z vsak dotik učkov je nekaj posebenega, koliko ljudi ne more kapelj si dati učke. Meni se dotakniti učkov ni nič takega, nimam problemov tudi s kapeljcami in tako, ampak enim je pa to res. Zdaj, ta fetiš naj bi združeval 3 ključne elemente. Ranljivost, zaupanje in pa ekstremno bližino. Se pravi, ko nekomu dovoliš, da se ti približa do te mere, da lahko z jezikom seže tvoj oko, mu kakor lahko zaupaš največ, kar mu lahko. Ne moreš se pretvarjati, ne moreš se braniti, ne moreš slagati. V tistem trenutku si pač čisto odprt, razgaljen. Tako da za nekatere je to najvišja oblika intimnosti. Čeprav, jaz nimam fetiša na to, ampak če bi pač tako bil to tako s partnerjem, pač jaz ne bi imela tako problema s tem, če bi on zdaj meni rekel, a mi zaupaš toliko, da ti poližem uča. Pač jaz bi imela mogoče bolj tako faka, če se mi kakšna infekcija zgodi ali pa kaj, ampak tako. Glede stopnje zaupanja na ta način, pač štekam, razumem to. Tako, za nekatere je to najvišja oblika intimnosti, pa imaš pa druge ljudi, ki imajo pa tle spet občutek nekaj grotesknega, nekaj prepovedanega, pač spet meja med strahom pa vzburjenjem, ker telo ne ve več točno, kako bi reagirala. In ta čustvena zmeda, kombinacija groze, vznemirjenja, pa tudi nežnosti, na koncu koncev, je tisto, kar ta fetiš naredi tako močen. In to sicer velja za fetiše generalno, ampak če tle zdaj rečemo, to se zdi res nekaj tako ekstremenega, ampak ne vrti se zdaj to okrog sam tega fizičnega, jezik ali pa dotikanje oči. Kot sem rekla, gre pač za res nek simbol zaupanja, skoraj neko ritualno bližino, če lahko tako rečem, ker učke so res pravijo, da so okna duše, in kdo bi si zdaj mislil, da se bojo znašla v neki vlogi erotičnega središča. Kakor sem omenila, pač ta fetiš ima svoja tveganja, kot so razne pač občutljivost učkov, razne okužbe in tako. Ampak pri ljudeh, ki jih to vzburja, je predvsem pomemben občutek povezanosti, ne pa nujno to dejanje samo. Ljudje, ki o tem govorijo, oziroma ljudje, ki so nekako pripadniki tega fetiša, pravijo, da jih bolj vzburja ideja sama, kakor pa dejansko pač lizanje ali pa dotikanje očesa. Se pravi, ta misel, da ti nekdo hoče biti toliko blizu, da vidi vsak trepet v tvoji zenici nota, pač, da ti je toliko blizu, da ti je toliko blizu, ta ideja v tej bližini, da jim je toliko privlačna. Na koncu koncev se gre za to neko potrebo, kakor pa skoraj pri vseh fetiših, intenzivna povezanost, meja, ki jo prestopiš le sam, če si popolnoma zaupaš. In s temle fetišem bom jaz končala današnji podcast. Jaz upam, da sem dobro izbrala. Ne pozabite mi napisati komentarja, dati kakšen thumbs up, se naročiti na kanal, če nas želite še spremljati, pa malo podpreti. Tako da, lahko mi napišete tudi ideje za različne fetiše, pa jih skupaj pa pogledamo v kakšni naslednji epizodi, ker definitivno bo več epizod o fetiših, ker jih je
toliko velik in toliko so zanimivi in meni je ful zanimivo brati, kaj ljudi vzburja, tako spolno vzburja, ne, tako kot smo imeli takrat v enem podcastu, ne vem, kaj je bilo, da jih vzburjajo sončni žarki, pač občutek tega na telesu ali pa tisto, da te nekdo poje, ne dejansko poje, ampak pač, ne bom se preveč zapletla. Dajmo končati za danes. Upam, da mi je bila ta epizoda všeč, se gledamo naslednjič in ja, to je to za danes. Čau, čau!